Po daljšem odmoru sem spet pripravil kratek potopisni film. Neke lepe poletne nedelje smo se odpravili na izlet po manj znanih koncih Gorenjske. Obiskali smo jezero Kreda, Pesnako, Mlini Žago ter Kropo. Na poti iz Kamnika smo se najprej ustavili v Šenčurju, kjer smo si privoščili kavo. Sedaj se po gorenjski avtocesti vozimo proti Jesenicam. Na izvozu Jesenice vzhod zapustimo avtocesto in se peljemo proti Kočni in naprej proti Krnici in Radovni. Z avtom ne moremo do jezera, zato se nekaj 100 metrov odpravimo peš. Narava je čudovita. Zrak svež in ne tako vroč kot v dolini. Kreda je majhno umetno jezero v dolini reke Radovne. Jezero je dobilo svoje ime po Kredi, ki so jo tam kopali do leta 1985. Med izkopavanjem se je ustvarila vdolbina, ki se je počasi napolnila z vodo in nastalo je jezero. Izkopavanje se je končalo zaradi nedobičkonosnosti in naravovarstveni skrbi, ker je jezero v Triglavskem narodnem parku. Trenutno je območje jezera v zasebni lasti. Mnogi obiskovalci doline se v poletnih mesecih v njem kopajo. Zaradi pridobivanja gline pa sta obala in dno jezera z njo prekrita. Zaradi tega se obala počasi vdira v vodo do 50 cm letno. Poleg tega je jezero zelo motno. To je tudi razlog, da številne poškodbe ob skokih v vodo z obale in bližnjih dreves, saj jo tam ni mogoče videti, kaj je pod vodo. Ta je namreč tako motna, da dno vidimo samo prve pol metra. Tako je že več ljudi pri skoku z glavo zadelo v dno, korenine ali hlode, ki se nahajajo pod gladino in jih ni moč videti. Tudi če bi prišlo do utopitve, reševalci ponesrečenca ne bi mogli najti, saj je jezero izredno globoko, vidljivost v globini pa je enaka nič. Tole je Google Maps pogled iz zraka. Dolžina jezera je 179 metrov, širina 79 metrov, površina 8740 kvadratnih metrov in globina 39 metrov. Pesnakova žaga in mlin se nahajata 300 metrov od izvira reke Radovne v vasi Zgornja Radovna, par kilometrov naprej od jezera Kreda. Mlin in žaga sta obratovala le občasno, ob veliki vodi po deževju. In še tedaj je bila njuna izraba izredno skrbno usklajena, saj ista voda poganjala vodno kolo mlina in nato še žago venecijanko. En rez smrekovega hloda dolžine 4 metrov je trajal približno 20 minut. Žaga in mlin sta delovala sočasno, tako da je delavec v času razreza lesa na žagi opravljal še vse potrebno delo v mlinu. Mlin in žaga sta obratovala do 70 let prejšnjega stoletja. Na Bledu se nismo ustavili, ampak smo nadaljevali pot direktno proti Kropi. Kropa je razpotegnjeno naselje ob vzhodnem vznožju planote Jelovica v občini Radovljica. Slovi po tradicionalni železarski in kovaški dejavnosti. Skozi naselje teče potok Kroparica. Hudourniški značaj Kroparice je tudi etimološko jedro imena naselja in potoka. Na odseku svojega toka skozi naselje se v deževnih obdobjih peni kakor krop, vrela voda. Pot nadaljujemo mimo Dražgoš in po selški dolini proti Škofji Loki. Cesta je na nekaterih odsekih dokaj ovinkasta, vendar dobro vzdrževana. To se lepo vidi na tem posnetku Google Maps. Prispeli smo v Škofjo Loko.
končno kosilo. Po preobilnem kosilu gremo domov proti Kamniku. Podnapisi so tudi v srbohrvaščini. Če vam je film všeč, kliknite spodaj palec gor. Če želite, se lahko na moj kanal naročite. Subscribe. Nasvidenje.